V tednu kulture, ko se še posebej spominjamo našega največjega pesnika, dr. Franceta Prešerna, smo za vas, dragi otroci, pripravili v knjižnici Brežice ogled predstave Tri kepice prometa. Skozi zgodbo boste spoznali in ponovili določene prometne predpise, zato dobro poslušajte in sodelujte, da bo tudi naš pingvinček Perko znal priti domov. Želim vam obilo gledaliških užitkov. Pozdravljeni in dobrodošli na mojem križišču A1. Centrala, centrala! A se slišim, centrala? Danes, 4. februarja ob 17. uri, promet na križišču A1 v Brežicah poteka tekoče. Ponavljam, poteka tekoče. Centrala, a se slišimo? Ja! Centrala! Centrala! Mislim, da vidim pritlikavega pingvinčka. Centrala, a se slišimo? Ja! Lingo, lingo, lekieška. A tukaj ni nič šnega. Ja, moje šani ne gredo nikamor, pogledajte. Lingo, lingo. Joj, kako mi je vroče. A je vam tudi tako vroče kot meni? Ja, nimate preveč šnega tukaj pri vas, a je tako? Lingo, lingo, povejte mi, v katero mesto pa sem prišel? Brežice. V Ežiče? Lingo, kakšno čudno ime za mesto. Brežice. In nič tega nimate tukaj. Ja, poglejte, moje šani ne gredo nikamor. A me majček potišneš? A me boš? No, daj me malo potišni, da vidim, če bo šlo. No, daj. A vidite, Penko, Lingo, nikamor ne gredo te moje šani. Ustavi se! Poglejte jo, Penko, Lingo. Velika, govoreča, ježika. Velika, govoreča lizika. A ste ga slišali? Jaz nisem nobena govoreča lizika. A kdo pa si? Vsak ve, kdo sem jaz. Tako je, povejte, otroci pingvinčku. Gospod semafor, lepo prosim, gospod semafor. Mašefar. Semafor. Ja, mašefar. In kaj dela pritlikavi pingvinček na mojem križišču? Frišču? Križišču. Penko, Lingo, kakšne dolge in čudne besede imate v vaši deželi. V naši deželi pa imamo same take lušne besede, takšne kot so sneg, pa sladoled, pa mamica in očka, pa sladoled. A si že rekel sladoled? Ja! Kako pa ti je ime, pingvinček? Perko. Moje ime je Perko, ampak doma me vsi kličejo Mali Perko. Saj vem. Veš, jaz veliko googlam in vem, da večina pingvinčkov živi na Antarktiki in na obalah in otokih, ki ogrožajo južni polarni krog. A ne? Nekaj takega, ja. Ampak Antarktika je od Brežic oddaljena na tisoče in tisoče kilometrov. A si sam tukaj? Si pobegnil iz živalskega vrta. Vrta?
ki po vsem svetu razvaža Sladoled. Ja, sladoled. Nana, kje še imaš tam? Ja, pokukal sem notri in zagledal sem boje sladoleda. Nisem se mogel upreti, splezal sem takole v tovornjak in začel dizati sladoled. Takole, se je tovornjak ustavil. Hitro sem vzel še en sladoled za napor in smuknil iz tovornjaka takole. Daj, tebe bi to videl in potem sem zagledal tebe. Mislil sem, da si velika Lizika, zato sem prišel k tebi. Ampak Ferko, zdaj veš, da nisem velika Lizika, a ne? Ja, zdaj vem, da si ti gospod, Ja, kot kepice sladoleda prav imaš. Rdeča je kot kepica katerega sladoleda? Jagodnja, kaj pa rumena? Limona, ja, kaj pa zelena? Kiwi, moj najljubši sladoled. Ampak mali Ferko, moja služba je zelo, zelo pomembna. Zakaj? Brez mene bi v središču mesta zavladala velika zmeda. A res? Lepo, da sem te spoznal, ampak do večerje moram biti doma. Povej mi, v katero smer je ulica Potično 31. Sam ne boš nikoli prišel domov. Ja, pa povej mi, v katero smer je ulica Potično 31. Edina rešitev je, da počakaš tukaj pri meni en teden, da se velik bel tovornjak vrne na moje križišče in se skupaj z njim odpraviš nazaj domov. V redu, potem bom pa tukaj pri tebi počakal en teden. A je že en teden? Ferko, a ti sploh veš, koliko je en teden? To je 7 dni. 7 dni? In 7 noči. 7 noči? Jaz moram biti do večerje doma, povej mi, v katero smer je ulica Potično 31. Danes večer se velik bel tovornjak ustavi na križišču mojega bratranca Semaforkota. Ampak, če bi ga želel ujeti, bi moral sam skozi ves promet na drug konec mesta. Ampak za majhnega pingvinčka, ki ne pozna prometnih predpisov, bi to bilo preveč nevarno. Naučiti se moraš prometnih predpisov. Prva stvar, ki jo mora poznati mali pingvinček v prometu, je gospod Semafor. Pa saj te poznam. Ja, Ferko, poznaš me že, ampak vedeti moraš, kaj pomenijo moje lučke. Ja, povej mi, pa še bom naučil. A bomo malce plaškali? V prometu otroci nič ni za šalo, zato si zapomnite pesmico malo. Upoštevati je treba 3 lučke samo, da bomo zdravi spet videli mamo. Tega tam je čudo spava, je tu prometni znak. Oneko je semafor, katera lučka sveti gor. Rdeča lučka, ki te gleda, je kot kuca sladoleda. Ko se jagoda prižge, vse čez tisto veš ne sme. On ne sme, ne sme. Za šalo, zato si zapomnite pesmico malo, upoštevati je treba 3 lučke samo, da bomo zdravi spet videli mamo. Otroci nič ni za šalo, zato si zapomnite pesmico malo, upoštevati je treba 3 lučke samo, da bomo zdravi spet videli mamo. Lepa pesmica, ali to vse? Skoraj vse. Zapomniti si moraš, da tudi če sveti zeleni kivi, moraš zmeraj najprej pogledati levo, desno, levo in če zares nikogar ni, lahko hitiš čez zebra. Majhni udeležence prometa, kot so otroci in pingvinčki, preživi veliko nevarnosti. Veš, lahko se zgodi, da tudi drugi tebe ne vidijo.
In zato otroci pri nas nosijo kresničke. Kresničke? Sigurno je tole kresnička. A je to kresnička? A je tole kresnička? Šprej za muhe. Pospravi to. Tole je tata. Nosijo te krešničke? Da se ona pomoži! A da te ponočijo, da bili opazijo, pa vi nosite krešničke? Ja, potem jo bom pa tudi jaz. Kaj je to? Pridi, kako ti je ime? Lora, pridi gor, pa mi daj tole čokolado, čelado na glavo, tako kot ti veš. Kaj pa je tole, a še to neki brki? Takole? A takole? Čakaj, Lora, čakaj. Že kaj se pa nosijo tega čelade? Zato, da ne padeš na glavo, pomoziš Ali pa kaj podobnega? A je to res? Počakamo na zeleni kivi. Da, Lora, podaj zeleni kivi, kaj pa zdaj? Kako? Levo. Levo. Desno. A desno? Levo. In ker nikogar ni, Lora, ti čez cesto, ali že plaskamo, bravo, Lora. A mi prideš pokazati, kako pa je tebi ime? O, Lora, Lara, vse na lepja. Daj mi gor tole. Lara. Še kaj še pa tole nosi? A tudi, kdo pa nosi tole? Otroči. Prvega pa ti to vse veš. Pridna. Aha, pogledaj. Zeleni kivi, pogledamo. Desno, levo in ker nikogar ni, Lara, ki ti čez cesto, bravo, Lara. A je to zdaj vse? Mali Perko, to pa je zdaj vse. Čisto sam se lahko odpraviš na drug konec mesta. Ampak ne pozabi, v prometu nič ni za šalo, ne. Čakam, na katero kepičo? Zeleni kipi. Pogledam, a gremo skupaj. Levo, desno, levo, in ker nikogar ni, čez cesto. Adijo, Pengolinku. Adijo, Perko, srečno pot, pa varno na cesti. Ali date malce prostora, še mi mudi na drug konec mesta. Pengolinku, otroci, hvala, da ste me naučili prometnih predpisov. Obljubim, da vam bom prišel. Pengolinku. Srečno pot. Pengolinku. Ne pozabi, v prometu nič ni za šalo. Nič ni za šalo, Pengolinku. Adijo, Perko. A mislite, da je mali Perko varno prispel na drug konec mesta? Moš tako verti! Ja, koliko je tebe prineslo na moje križišče? A nekaj imaš zame? Dober dan. A imaš res kaj pošte zame? Eno veliko kartico. A razglednico misliš? Kartica, razglednica, to je vse isto le. Mali Perko mi je pisal. Ja, pa piše. Dragi
naučil. Zato je naš gospod župan Mrož sklenil, da bomo tudi na Antarktiki... Kje? Na Antarktiki. Kaj je gospod še isto tako mrzlo? Na Antarktiki postavili semafor in vsi pingvinčki od zdaj nosimo rutice od